Dolžnikove plače je pogosto izbrano sredstvo za poplačilo dolžnikovih dolgov. Z njim se srečamo v izvršbi, postopku osebnega stečaja in davčni izvršbi. Vabim vas, da se udeležite seminarja, kjer bomo odgovorili na vsa vprašanja povezana z zasegom dolžnikove plače. Istočasno pa vas vabim tudi, da pošljete vaše vprašanja in odgovorili bomo tudi na njih.